Sem v cvetličarni, templju dobre muzike in nočnega življenja, ki so ga kot mladi bend Joker Out aprila lani razprodali skoraj 2-krat. In potem se je še preden se je zgodil veliki koncert v živo, zgodil prvi lockdown. Ko so oktobra želeli nadaljevati s promocijo albuma Umazane misli, smo se zaprli še drugič. Zdaj bomo poskusili deloma nadoknaditi zamujeno. Na odru cvetličarne frontman najbolj iskanega mladega benda pri nas, Joker Out in Bojan Cvetičanin, rdeče in črno, od Murakamija do rock'n'rolla. Akcija! Bojan, zelo sem vesela, da imam priložnost, da te gostim na odru cvetličarne, ne? A je dosti dobra kompenzacija glede na situacijo, v kateri smo se znašli, ne? Aprila bi imel tukaj koliko ljudi, recimo? Ja, aprila bi imel tukaj 1500. 1500 pa še en koncert, ne, se je že začel prodajati. Se pravi, 2-krat po 1500. Ja, 3000. In zdaj mladi bend v naletu je postavljen pred zid, epidemija. A boste imeli dosti kondicije, da boste zdržali ko bomo končno odprti, oziroma ko bomo končno pod odrom mi, pa vi na odru? Ja, mi zdaj kolektivno 2-krat, 3-krat tedensko hodimo na Šmarno goro, da nabiramo to kondicijo. Brez kitar, brez kitar, s kamni v ruzaku. S kamni? Tako. Ne, vadimo zelo veliko. Pa niso Rolling Stones asociacija, ne, to ni za vas. Vi ste bolj Beatli, ali kako si nekaj rekel? Ja, bi rekel, da smo kar bolj Beatli, ja. Pa zakaj pa, ker so bili bolj tako vseeno malo slajši, pa ni bilo te sympathy for the devil, ampak bolj ta romantika? Možno. Saj smo bolj taki bojiš. Boj band, ja, kar ne marate biti. Ampak pustiva zdaj to, mene zanima ta občutek, ne, ko gledaš to čudovito dvorano, ne, ki je pač obljuba vseh mladih bendov, bom rekla. A se počutiš malo neizpolnjenega? Ja, v bistvu je najbolj težko je to, da ne vemo, kdaj bomo lahko prišli sem pa imeli vse ljudi pred sabo, ne. Če bi nam nekdo rekel, takrat pa takrat se bo vse skupaj odprl in takrat boste lahko bruhnili na oder. Ja. Okej. Tako pa, ker ne vemo, kaj se dogaja, pa v bistvu imaš nekako občutek, da se v resnici nikoli več ne bo zgodilo. In da se skozi pripravljaš in hodiš s kamni v ruzaku na Rožnik. Točno to. Na Šmarno, pardon. Ne, se res, in tudi cvetličarna, ne, konec koncev. A ste del te akcije, da malo pomagate temu prostoru, ki pač pomaga glasbenikom? Ja, smo, definitivno. Znaš TRR na pamet? TRR se še učim, moram priznati. Zadnje 3 cifre me matrajo. Kjer lahko pač pomagamo po svojih močeh. Ja. Jaz znam na pamet, me zelo žalosti, da TRR-ja ne znaš, ker jaz znam na pamet skoraj vse vaše komade. A res? Ja. To je pa lepo slišati. Ampak za začetek me vseeno zanima, glede na to, da smo črno in rdeče in vidimo ta pravi klub, ne, v črno in rdeči verziji. Kaj zate sploh pomeni rdeče najprej? Kaj je rdeče? Rdeče? Rdeče je zame vonj po morju. Rdeče je zate vonj po morju? Ja. Jaz sem pričakovala, da boš rekel kri, kot pač bi rekel eden od tvojih vzornikov, Tomi Meglič, ki ima skoraj v vsakem komadu kri. Zakaj morje? Zakaj? Ne vem, zdaj, ko sem zaprl oči, sem v resnici videl tisti zadnji trenutek, ko se sonce spušča v morje, sončen zahod, in ko se tista oranžna prelije v neko krvavo rdečo, se mi zdi, da je mogoče takrat vonj po morju najbolj intenziven. Recimo. To pa je nenavadna asociacija, v kateri bi in Jung in Freud imela marsikaj zapovedati. Kaj pa črno? Kaj je črno? Črno je pa vesolje. A to si zato rekel, ker imate zdaj vaš videospot, ne, o junaku, ki gre v vesolje. Vem, ko greš, ne? Vem, da greš. Vem, da greš, ko greš. Ja, naš Ven Jemeršič, vem, da greš. Ja, vem, da greš, ja. Ja, mogoče je dejansko zaradi tega ta asociacija, ker nekako o vesolju iskreno nisem prav preveč nikoli razmišljal. Vedno sem se spraševal, a je še kaj tam, pa se pripričeval, da obstaja
velika možnost, da nismo sami, ampak nisem se pa spuščal v vesolje. Potem pa, ko smo Kar je naredili ta čudno. spot, Ja. ko smo pa naredili ta spot, ja, mogoče pa res me je to vesolje toliko premamilo, da mi je zdaj prva stvar, ki mi je na črno padla. Je bilo to. Ja, ker Tomi Meglič tudi obožuje vesolje, kljub vsemu si nekaj let mlajši od njega, tako da lahko da boš počasi prišel do te fascinacije, ne, z vesoljem, ne. Jaz upam. A te moti, ko te skozi primerjajo, jaz zdaj se poskušam poigravati s temi stvarmi, ampak skozi vas Joker Out primerjajo malo s Siddharto, ne, malo z Bigfoot mamo, no, z Beatli bolj tako malo za štos, ker pač že čutijo pač histerične najstnice pod odrom, ki, ne, na koncertu, ki ga ni. Kje so? Jaz jih ne vidim. Ja. Ja, v bistvu ne, zaradi tega, ker Siddharta pa Bigfoot mama so, kar se mene in nas tiče, najviše, kar lahko v Sloveniji dosežeš. Tako da, če nas s tem primerjajo, smo zelo počaščeni in veseli. Absolutno v svojem avtorstvu vidim in razumem, kako sem črpal od te njihove glasbe neko inspiracijo, ampak tudi prepoznavam pač lastno originalnost in za svojo glasbo ne bi rekel, da je neka kopija ali pa neko ponašanje tega. Tako da ja, sem zelo vesel komparacije z Siddharto in Bigfoot mamo. Ja, verjamem, da si vesel. Me pa vsem zanima, a si se napajal, ker tekste imate pa res fenomenalne. Hvala. Si se napajal pri kakšnih poetih, recimo Preverju ali pa mogoče Srečku Kosovelu kot najstnik na Poljanski gimnaziji, ali si že takoj začel z rock'n'roll poezijo? Pravzaprav ne vem, ampak kot majhen sem zelo rad bral in še zdaj recimo, da rad berem, ampak Naprimer, kaj si bral? To je zelo premalo. pomembno. Ja, ne, ko sem bil majhen, nisem prav preveč zbiral. Bral sem pač klasične Harry Potterje, Gospodarje prstanov in pač take zadeve. Potem kasneje mi je Ratu Murakami všeč v gimnaziji. Norveški gost, evo, Beatli, Tako. ne, komad Beatlov, eden najlepših, pravijo eni. In v bistvu bi rekel, da skrajšam, da me je rock'n'roll bolj inspiriral, oziroma glasba in teksti iz komadov so me veliko bolj inspirirali kakor poezija. Nisem nikoli še zaenkrat se spuščal v poezijo. Mislim, da me to še pravi, čaka. punk, rock'n'roll, komadi so tudi lahko poezija, ne? Glede na to, da sem slišala, da je mogoče ta Lara pevka je rekla, da je tvoj glas tako kot kombinacija Tokca, ne, od Dan D in Milana Mladenovića. Ja, jaz sem ta komentar prebral In? in sem noro počaščena, ne, ker sta oba moja velika vzornika, ampak sva potem z mamo doma poslušala Oči boje meda. Ja, in nekako sva se strinjala, no, da ne slišva te podobnosti. Niti Tokca ne, niti Milana Ekaterine Velike. Razumem, odkot prihaja Tokac, zaradi tega, ker je Tokac dosti vplival na način, kako interpretiram stvari. Tako da vidim, kako bi nekdo lahko to slišal. Za Mladenovića pa ne bi mogel jaz zdaj reči, da to slišim. No. Ampak ti pa je laska, glede na to, da ti je blizu, da te je v bistvu oblikoval tudi novi val, ne sam Siddharta, Bigfoot mama in Dan D, ne? Ja, absolutno. Jaz sem Jugoslovanski novi val. tako. Jaz sem v kontakt z novim valom v bistvu prišel zato, ker je moja soseda Anja Rupel in pač Aleš Klinar, a ne? In je... A ti si pa zelo privilegiran fant, vidim. Ja, absolutno. Jaz sem pač odraščal v okolju, kjer sem lahko res poznal dobro glasbo. Tako da ja, videoseksi so bili nekako moj prvi stik z novim valom, ne? Super. In potem sem, pa recimo, da v gimnaziji sem začel potem to odkrivati naprej. Ampak ja, no, Anja mi je itak tudi velika, kako bi rekel, inspiracija. Oziroma mi je noro kul, da jo poznam, ker vem, kdo je. Ikona. Aleš mi je pa recimo tudi pomagal čisto na začetku in posnel moj prvi komad, ne, ko sem začenjal v osnovni šoli. Pri 12 letih, Tears in Heaven. Ne, jaz sem posnel avtorski komad Njen korak. Aha, Njen korak. Ja. A lahko prosim, nekaj verzov, če se jih še spomniš. A ja, tako s kitaro bova? Ja, mislim, ne vem, ne. Če jo že imam tukaj. Ja, bravo! Jaz sem mislila, da jo bova prihranila za kakšne umazane misli, ne, ampak v redu.
To je začetek, osnovnošolsko-srednješolski začetek, ki se ga ne sramujem. Ne? Hodil sem po mestu, zagledal sem te, ti po tromostoju si sprehajala se. Bila si očarljiva, kot princeska si hodila, tvoje seksi pojava me očarala je. Moral sem do tebe te malo govorit, probate šarmirat, tvojo cifro dobit. Sam po prvih 3 besedah jasno mi je bilo, da ledeno srce težko ostali ti bo. In potem tako naprej. Refren pa naj ostane za tiste, ki bodo šli na YouTube in to poslušali. A tudi to imate na YouTube? To je trailer. A to je bil trailer? Ja. Ja, zdaj, za tvojih začetkih tako davno nazaj bi bilo res težko govoriti, ne? V bistvu, Ja, ker ni bilo tako davno Ker ni nazaj. bilo tako davno nazaj, ker je bilo včeraj, ne, v resnici, Ja, skoraj. ja. Za nas včeraj, zate pa mogoče predvčerajšnjem. Ja. A to je Klinar pomagal ti posneti? Ja, jaz sem ta komad napisal in je pač Klinar je bil skozi, daj nekaj napiš, ker sem že nekaj pel in sem pol to napisal in sem šel do njega v studio in smo to posneli. In zdaj nenadoma pač ne morate napolniti cvetličarne zaradi situacije, ampak upamo, da se vse odpre in da jo boste. Pa kljub samo, a ni da res malo hiter ta vzpon? Pa ne vem, iskreno, jaz sem zdaj star 22. In, Že? Ja, že. In to pomeni, da sem 10 let nazaj začel peti skupaj z basistom pa bobnarjem že našim. Ne? In v resnici smo v teh 10 letih šli iz otrok v neke najstnike, adolescente, ne? In zdaj pač skupaj postajamo odrasli ljudje. In v resnici 10 let se meni zdi neka izjemno kratka pot. A ne? Tako da pač zdaj smo z Joker Out pač 5 let skupaj, ampak je definitivno to, kar se zdaj dogaja, rezultat 10 let, ne rezultat mogoče 2 let ali pa nekega kratkotrajnega hajpa, ki se je ustvaril. Ne? Tako da jaz bom rekel, da sem se počas, da sem rastel skupaj s tem, no, dejansko, tako da me ne lovi še zaenkrat za rap. Ne. Tako kot so Siddharti pred 20 leti očitali, češ, da se bolj igrajo neke upornike, ne, kot da resnici so, ne, sploh Tomi z nalakiranimi nohti, ne, Ja. je bil takrat neki, ne, češ, upornik, ne, ki v resnici ne ve, proti čemu se upira. A ste vi sploh uporniki, oziroma proti čemu se sploh upirate, ker rock'n'roll pa vseeno mora imeti to noto upora, ne? Kakšen je ta čas zdaj, če so še pred 20 leti imeli problem, čemu bi se sploh upirali, ne? Čisto iskreno, jaz ne čutim, da smo mi kakorkoli v resnici uporniki. Če smo že proti čemu uporniki, smo uporniki proti tej neki novodobni mentaliteti, da mora biti vse samo provizorično pa lepo v trenutku in pač poskušamo neke svoje kreacije in to, kar mi, o čemer mi razmišljamo in kar mi predstavljamo, ujeti in pustiti tukaj zavedno. Drugač pa definitivno živimo v času, ko bi lahko bili uporniki, pa nismo. Zdaj o tem bi se dal debatirati, zakaj ne, ampak mogoče je to tema za kakšno drugo. Ne, ni zato, da je to tema, ker me res zanima, kako pa čutiš ta svet. Sej v tvojih besedilih se tudi čuti neke vrste upor, ni to klasičen upor proti sistemu, ne? Tako kot ga je imel punk, tudi naš, ne, punk. Ampak a ti vse, kar zdaj ti živiš, se ti zdi smiselno? Zdaj prihajaš na nek način iz privilegirane družine, sam večkrat praviš, pač ne, ni ti bilo treba vstajati ob 4 zjutraj, da bi delal neko dodatno delo, da bi si kupil kitaro, ki si jo želel, ne, tako kot so mogoče generacije pred tabo. Ampak, a je svet tak, kakršnega si želiš zdaj, ali kako? Verjetno je ena nota upora tudi v tebi, ne? Sej, mislim, ja, zdaj si lepo povedala, pač dejansko in jaz in cel band prihajamo iz privilegiranih družin, ne, nikoli nismo rabili garati, da bi nekaj dobili. Nismo bili razvajeni otroci, ne, za prvo kitaro sem dobil kitaro za 35 evrov, ne za 3500 ali pa 350 evrov. Ja, upam, res. Ja. Ampak ne, svet definitivno ni tak, kakršen bi si jaz želel, da je. Zaenkrat čutim, da je razen tega, kar ustvarjam, izven mojega dosega spreminjanje sveta. Se pa nekako si želim verjeti, da je to, kar delam, mogoče tudi en velik korak proti temu spreminjanju sveta. Mogoče vsaj za tiste, ki razumejo. S čem, recimo? S čem? A veš,
kaj misliš, da daš ljudem? Organskost. Jaz mislim, da Muzika vaša, ne? Jaz mislim, da naša muzika, da naša ta energija, naš cel pač obstoj, recimo, pa ne govorim zdaj samo o nas, govorim pač o vseh ustvarjalcih danes, ki se nekako še probamo držati tega modela prejšnjega stoletja, a ne? Ja, to je model prejšnjega stoletja. Ja, danes ni več električne kitare ali pa kitare pa akustičnega bobna, ne? Danes je pač smo prišli do tega, da je v računalniku se stvari dogajajo, ne? In se dela muzika. Tako da jaz mislim, da spet dajemo ta nek, oziroma upam, da dajemo ta nek free spirit, all you need is love, peace sporočilo naprej ljudem, ampak pa tudi mislim, da naš čas, kar se tega tiče, šele pride, no. Zdaj smo pač v neki dobi, ko jaz recimo kot avtor pišem o stvareh, ki se me najbolj dotikajo, kar je ljubezen, a ne, pač v tem trenutku. Je tudi nekaj pesmi, ki so malo bolj družbeno kritično naravnane, recimo Proti toku je ena taka pesem, ki bo na albumu, a ne, ki govori v bistvu o tem, da enkrat, ko se bomo srečali v peklu, bomo videli, da nas je sistem izigral, recimo temu tako. Ja, ker tlele iz sistem, ne, smo mi vsi v bistvu, mi smo tisti, ki se pač na teh novih tehnologijah, na družbenih omrežjih sami pustimo ujet, ne. Sami smo se ujeli v to mrežo, ne, všečkov, lajkov, ta ekshibicionizem, voyerizem, ne. In si ne predstavljam, kako je to za vašo generacijo, ki sploh ne ve, da je zares ujeta, ne. Nekako pa vseeno čuti, da stvari mogoče ne bi smele biti sam število všečkov na YouTubeu ali pa na ne vem, kakšne imate zdaj omrežje. TikTok verjetno ni zate. Ne, na TikToku pa res nisem. Ampak ja, smo pa prisotni, recimo, zdi se mi po eni strani grozno žalostno, po drugi strani je pa pač super, ampak naprimer mi smo zelo prisotni na Instagramu z bendom in na Facebooku, ampak recimo, da na Instagram dajemo malo več poudarka, kaj je naša ciljna publika tam. Je malo grozen občutek, da danes, da bi sploh lahko dobil pozornost mlajših generacij, moraš dati celega sebe, pa moraš biti konstantno prisoten. Ni več tistega, mogoče mladi nimamo več tega nekega potrpljenja. Ne da se nam več čakati pol leta na naslednjo pesem, ne da se nam pričakovati, kakšna bo naslovnica albuma ali pa kaj predstavlja, ampak pač hočemo vedeti to v trenutku, požareti, to sprocesirati in hvala lepa, naslednja stvar, ne. In hočemo vedeti čim več, ne, Tako. o Bojanu Cvetičaninu, ne, vse, ne. Tudi kaj nosi pod srajco, ne, kaj nosi v srcu, kaj nosi za srcem, ne. Ja, trenutno nosim mene ne prav trenutno preveč tudi ne zavidno toliko telo. zanima, ja, kaj? Jaz bi te rad videl v srce, ne, kako že gre, Tomi? Jaz ne verjamem v telo, rad bi te videl v srce. Ja. Za ta upor sem pa spraševala zaradi Žareta Paka, ne, ki je sodeloval tudi Siddharto, pa Bigfooti, pa tudi Danom D, ki je rekel, da več ko je svobode, manj je upora, ne, manj se bendi upirajo v resnici, manj je te. Zato, ne, se počutiš svobodnega zdaj v času pandemije? Ne, zdaj se pa ne počutim preveč svobodnega, iskreno. Počutim se nekako zaklenjenega v samega sebe, bom rekel. Zaradi tega, ker vem, da je fizični svet okoli mene trenutno omejen, ampak to nekako vpliva na mojo psiho tako, da se počutim, da sem že sam pri sebi nekako omejen. Kar bi mogoče najboljše opisal s tem, da če recimo po 9 ne smeš biti zunaj, se moja psiha že ob 5 popoldne obnaša, da ne pripadam več v zunanji svet, ampak se moram zapreti v svojo sobo. Tako nekako. Zanimivo, ne, ker vse, kar vidimo, ne, kar je na displeju javno, si nek tak čudovit zlat fant, ne, ki, ne, primer čudovitega zlatega dečka, kot so včasih rekli, ne, tak Tommy Hilfiger tip, ne. Hkrati pa zares ne vemo, kaj se v tem dečku dogaja, od kje so prišla ta besedila, je bil kdaj zlomljen, je bil kdaj res zlomljen tudi v smislu te nesrečne ljubezni, ki je pač tipična za tvoj čas, ne, za tvoje obdobje življenjsko. Ne vem, je kdaj res trpel ta deček, ne? Ja, jaz sem dejansko vedno tudi bil tak
večno optimističen, nasmejan, dobrovoljen, komunikativen. In pravzaprav je tam okoli prvega letnika fakultete, ko se je prvič v življenju v bistvu zgodilo, da mi stvari niso šle tako, kar bi jaz želel, da grejo, se mi je kar nekako tako majčken svet podaril. No? In takrat sem v bistvu zapadel v neko tako mini anksioznost. Prvič sem se v resnici začel spopadati sam s svojo psiho. Ampak kaj to pomeni, da stvari niso šle tako, kot bi morali? Pravzaprav, ja, šel sem na fakulteto. Ekonomsko najprej? Tako, na ekonomsko fakulteto. In sem zelo hitro ugotovil, da sem pač zbral napačno fakulteto in da tja ne pripadam. Ampak glede na to, da sem bil pač vedno na šolski poti zelo uspešen in da se je od mene vedno pričakovalo pač, da na tej poti ne bo nekih hujših ovir, se je kar naenkrat znašla ena huda prepreka zame in se nisem znal s tem pač dejansko spopasti. Tako da sem bil recimo, da tisto neko obdobje, eno leto, precej izgubljen v svoji glavi. Bi se pa sam vrnil nazaj, ko si rekla, da vse štima, ne? Pač dejansko vse štima in v resnici tako... Razen pandemije, ne, smo rekli, ki počasi lega na vse nas, ne? Itak, ne, ampak kar se mene osebno tiče, ne? Mislim, res se nimam se za kaj pritoževati, ne? Imel sem krasno otroštvo, krasne starše, vse mi je bilo omogočen, bil sem tudi jaz priden in vse, ampak so pa ljudje na svetu in zelo blizu nas, ki jim je pa res grozen, tako da tudi meni gre včasih, oziroma ponovadi kar vedno na živce, če se kakšen tak Tommy Hilfiger boy oziroma Tommy Hilfiger girl pritožuje nad nekimi banalnostmi, ki nimajo v resnici čisto nobene veze z življenjem. Aha, zato se ne pritožuješ. Ja, v resnici se probam čim manj, ker se nimam za kaj. Rekel si, da ekonomija ni bila zate. Ne vem, zakaj si predstavljam, sploh ker prihajaš iz Poljan in ker sem te videla tudi v filmu, čudovitem filmu Najlepša leta našega ali mojega življenja. In to gledališče, ki ga imajo zdaj Poljane, ko sem bila jaz tam, pač žal ga ni bilo. Saj si veliko nastopal kot igralec, ne? Oder ti je bil že zelo zgodaj znan, no, to hočem reči. S teatrom sem se prvič srečal na Poljanah. V prvem letniku je potrkal profesor za zgodovino Pohar na vrata in je prišel pome v razred, rekel Cvetičan, če lahko priješ ven. In potem je rekel, če bi igral v predstavi Plavt, dvojčka. Sem rekel, ja, itak ne, zakaj pa ne. Tako da sem takrat potem z Valom Firstom in z odlično ekipo pod mentorstvom profesorja Poharja in profesor Homarjeve nastopal v tej predstavi. Je bilo super, smo nastopali po celi Sloveniji, na Poljanah smo imeli več ponovitev, pa smo šli pa v zamejsko Italijo, v Trstu smo igrali, v Avstriji smo igrali. Cela turneja, pa to se ne zgodi kar vsakemu igralcu. Aha, z Valom Firstom od Uroša, sinom. In kaj, on se je potem odločil na grafite, tebe pa ni? Val... A je šel na grafite on? Primarno ne. Val je šel primarno študirati zvok oziroma glasbo, oziroma glasbeno produkcijo. Ampak je bil pa Val definitivno zame en tak pokazatelj, da nisem iz pravega testa, da bi bil igralec. Zaradi tega, ker se je on meni na odru zdel, ker sva igrala praktično isto vlogo, igrala sva pač dvojčka, se je on meni zdel neskončno bolj fenomenalen, kot sem bil jaz. Tako da sem takrat videl, da v resnici te neke poteze oziroma lastnosti, ki delajo igralca, jih on ima, jaz pa ne. Ja, kakšna skromnost, kakšno realno videnje, no se je mogoče celo preveč skromen, ne, sej. Ne, pa sej, tako je. Realno vidim, kje sem dober, pa realno vidim, kje nisem. In kje si najboljši? Ja, pri glasbi ali pri tekstih ali pri tem, da si na odru, ne? Ja, ne vem, jaz sem v resnici to vedno doživljal kot celoto. Tako da jaz mislim, da je to, da jaz nekaj napišem, zapojem, postavim na oder in predstavim ljudem en komplet, za katerega sem bil rojen. Upam, da je temu res tako, ampak jaz verjamem, da je tako. Umazane misli. Pa zakaj ne bi midva izkoristila to polno dvorano? Ja.
Mislim, vem, da je to mogoče malo neprimerno, ampak če imaš pa res že kitaro, s katero sem upala, da mi boš zaigral Tears in Heaven, tvoj prvi komad, ampak smo izvedeli nekaj novega, zakaj mi ne bi umazali, ali kako je takoj, sploh te ne rabim prositi. Ja, zato, ker si mi pred intervjujem rekla, da bo moral igrati, ne, Ja, zato zdaj pa sem res tudi vidim, da prinesel to mogoče, kitaro. da to nisva dobro odigrala. Mislim, da ne, je kar v redu, da nisva Ampak šla nek korak je bil pa... Nek korak pa je bil, Ja. ja, korak je bil. Dejva, ampak katero bova? Ne vem. Umazane misli? Umazane misli. Ali pa mogoče gola, ali pa mogoče... Danes si že cel dan mogoče... tako poskočna. Aha, to je tudi ta. Kaj? Ne, ti si danes si bila razigrana že preko Jaz sem mislila, da je to nov komad, ki ga še nisem slišala. Ne. Bova umazane misli. Dejva. Sanje so tvojega okusa, jutro po tebi mi diši, kompas več me ne posluša, moja izgubljena duša išče le v smeri, kjer si. Jaz bi še enkrat, še eno, gola recimo, Golo. ali pa Ja, vem, da greš. vem, da greš. Vem, da greš, slišim stopinje, ki nosijo te stran. Če mi poveš, ki srce si pustila, da skrijem se van. Si že obrnila novo stran. In nadaljevanje lahko slišite na YouTube kanalu skupine Joker Out. To sem mislila, ne? To je ta generacija, ki daje srce, da lahko potem pove, ne? Komercialni dodatek. Točno tako. Bojan, škoda, no, sem čakala, da bi pač to bilo na koncu, ker sem vedela, da potem pa ne bom več zmogla, ne cinizma, ne konkretnih vprašanj. Ne vem, dobili ste novo fenico iz druge generacije. Hvala, to me zelo veseli. In moji starši in babica bodo zelo ponosni name, da delam ta intervju. Tako da, evo me, zvestno Milek. Sorry, mogel sem. Kaj to pomeni shagadelic rock, torej, ne? Je to sam to telesna, kaj je shagadelic rock, ki vas skozi uvrščajo, no? Ja, ne uvrščajo nas v resnici, ne? A to vi sami? Zgodba shagadelic rock'n'rolla je zanimiva zato... Ampak kaj pomeni najprej za vse tiste, ki pač ne razumemo, ker smo pač... Ja, ne razumemo, kaj to pomeni. Shagadelic v resnici pomeni, to je zdaj mama in oče in babica, oprostite, ampak fukabilno, ne? Torej, To pomeni tako pač ultra seksi, ali kako? ultra seksi. Ampak v resnici to smo mi pač povzeli skupinsko od filma Austin Powers, ne? Ja. In Austin Powers vedno govori very shagadelic baby. In nekako v resnici se nam je sam ta celotna energija, ki jo on predstavlja v vsakem svojem koraku, nas je toliko prevzela, da smo rekli, da zakaj pa ne bi probali mi to v svoj akt, kako bi rekel, ukomponirati, a ne. In potem smo se sami poimenovali, oziroma svoj žanr naredili, shagadelic rock'n'roll. In to smo potem v teh prvih PR teh stvareh, ki se jih pošilja pač okoli, smo to napisali in se je prijel. In zdaj dejansko vsi govorijo, da smo shagadelic rock'n'roll. To je vaš izum, To je naš shagadelic. izum. Ja. Ja. Jaz sem slišala neko čudno anekdoto, ki pač upam, da je lažna, ker se mi zdi precej neverjetna. Nekaj o Elvisu Costellu, ki vam je dal dovoljenje za shagadelic Ja, rock. to je pa čista norija, res čista norija od zgodbe. Zaradi tega, ker je od našega basista stric iz Liverpoola in pozna nekako Elvisa Costella in mu je pokazal, kaj? Ne, basist, malo sem se zmotila, ja, ne, to ni... Ja, od basista stric, no. Od basista stric, ne? Ja. Od basista stric. Vse sva rekla, od basista stric iz Liverpoola. Ne? Elvisa Costella pozna in je mu dal za poslušati našo muziko in je Elvis dal žegen, ali kako se reče, je rekel, da... Zeleno luč morda, Ja, da dovoljuje, da smo shagadelic rock'n'roll in
mislim, da se ne bom zlagal, če rečem, da je rekel, da če pride v Slovenijo, da lahko smo njegova predskupina. Elvis Costello. Tako. To ima pa smisel zaradi tega, ker Elvis Costello nastopa v filmu Austin Powers. No? Ja, To je ta povezava za tiste, ki ne vejo. No, ampak vsem, tudi če ne bi bilo te povezave, a ne? Ja, bi bilo še zmeraj kar noro. Ja. Kar noro, ne? Ja. A boste predskupina Siddharte na virtualnem koncertu, ki ga imajo zdaj v kratkem? Ne bomo predskupina Siddharte. Ne. Pa ste bili že, ne? Bili smo predskupina, zdaj lahko ponosno rečem za vse naše velike bende. Ti lahko sam na hiter delim trenutek, ko smo prvič zvedeli, da bomo predskupina za Bigfoot Mamo enkrat. Ja. In smo sedeli v avtu, ko nas je klical. Jaz bi pa delila. Ampak se pa ni težko biti skupina Bigfoot Mame, če pač je eden od članov vašega... Sin Guštija, Mihe Guština. Se strinjam absolutno s tabo. Sem tok, ne, mogoče. Se strinjam absolutno s tabo. In prvič, ko smo pač to dobili, smo definitivno dobili pač prek Guštijeve veze, a ne? Ampak vseeno ni bil ta trenutek nič manj sladek za nas, ker sedeli smo v avtu in nas je poklical menedžer od Bigfootov in rekel, da bi bili vi predskupina za pač Bigfoot Mama. In pač smo rekli seveda, da ja. In potem smo odklopili klic in vseh 5 nas je bilo v avtu in pač tisto avto, če bi ga nekdo gledal od zunaj, bili smo parkirani pred eno pošto v Šiški, pač tisto avto se je mogel trest kot nor, ker smo skakali res od veselja. To je bil ta moment. Ja, to je bil res ta moment. Kaj je bil pa drug tak moment? Pa verjetno s Siddharto. Ja, mislim, to so nam bili tako vsi neki taki milestone, ampak ko smo zmagali nekako špiligo, smo se prvič počutili, kakor da je bilo naše delo tudi ovrednoteno, kar sicer nisem največji fan tekmovanj glasbenih, ampak okej. Pa so se pa začeli neki taki naslednje stopničke so se začele nizati. In se kar nizajo, ne? Zdaj sam je treba odpreti koncertne dvorane. Ja. Tale cvetličarna je sicer izjemno lepa, ampak žalostna, ko je prazna. Tako da, dragi Liam Gallagher, kot so te označili v Večeru, tukaj imam še cel niz nazivov, ne, pač novi seks simbol slovenske scene in tako naprej. Tako bi za konc bi zaključila s tem Shagadelik, seks simboli in tem. A je malo naporno to? Ali zaenkrat še to paše? Mislim, to seks simbol moram priznati, da je precej smešno. Težko se poistovetim s tem. In tudi verjamem, zakaj bi se marsikomu to zdelo neumno. Ampak, ne, po drugi strani, hvala. Hvala, ampak zdaj pa popolnoma dramaturška popolna napaka. Nisi mi povedal, kdaj si bil pa zares zlomljen. Odkje ta poezija? To pa nujno hočem zvedeti, preden se posloviva iz tega črno-rdečega kraja. Odkje ta bolečina, ki se čuti tudi v pesmih, ne? Poleg tega erotičnega naboja? Ne? Jaz osebno nisem bil nikoli... Zaljubljen? Ne, bil sem pa zaljubljen, ja. Ampak nisem bil pa res zlomljen. Mogoče sem bil zlomljen v osnovni šoli, pa čist na začetku srednje šole se spomnim, ampak nič tazga, kar bi takrat me razsvetlili in me spravili na papir in nekaj. Nisem imel tega. Jaz sem pač vedno bil zelo zdrav, vidim. Bom rekel, zelo empatičen in zelo me prizadanejo tudi stvari, ki se dogajajo drugim ljudem. In v resnici veliko stvari pišem iz tega naslova, ker prepoznam v sočloveku neko bolečino in se potem jaz poskušam poistovetiti z njo. Tako da dejansko imam to srečo, da nimam direktnih izkušenj s temi bolečinami, ampak da jih črpam od drugih. Kar je mogoče nepravično do njih, ampak... Ne, kar naj bo dolgo tako, ne? Ja. Ker je lepo, prevajaš bolečino drugih, ne? V poezijo in dobro muziko. Bojan, čestitke in jaz bom v prvi vrsti, ne? Ja, na vašem razprodanem koncertu, na tem prostoru, v tej cvetličarni. Odlično. Najlepša hvala za povabilo, za intervju. Res sem počaščen, to moram povedati. Ni kar nekaj, ne? Lepo vzgojen, deček. Ne, res sem vesel, da sem bil povabljen. Drugo kot drugo pa na tem odru jaz res dobro vidim, kdo je v prvi vrsti, tako da, če ne boš v prvi vrsti, bom jaz prišel v drugi sezoni nazaj, pa bom povedal, da nisi bila. Dogovorjeno. Dogovorjeno. Ampak ko mi čakamo, upam, da se bo to zgodilo v roku parih mesecev, kar je skoraj nemogoče. Hvala še enkrat in čau. Hvala tebi. Ja, srečno.